Morebiti ste se na kakšni prireditvi že ustavili ob stojnici, na kateri se bohotijo aranžmaji pisane sveže zelenjave in eksotičnih začimb. Če so na licu mesta zadišale slastne brezmesne jedi, ki jih je pripravljal energičen in zgovoren kuhar, obstaja velika verjetnost, da ste pri kuhi opazovali Tiborja Repa, ki deluje pod imenom Repit. Pred kratkim je izšla njegova kuharska knjižica z naslovom Repit Fudzin. Ob tej priložnosti smo ga obiskali, pokukali v njegov delovni proces in tudi sami poskusili nekaj zdravih dobrot. Dejansko kuham že kakih 13-14 let zelo intenzivno. V tem času se je ljubezen do kuhne stopnjevala, tudi med potovanji, ko sem še kakih 10 let nazaj aktivno potoval po Evropi in tudi čez Lužo. Sem vedno rad opazoval kuharje, ulične kuharje, se potikal po tržencah. In od tam naprej se je to pol razvijalo do tega, kjer sem trenutno. Izbor sestavin na kuhinskem pultu Tiborja Repa je vedno prav slikovito barvit. Najrajš uporabljam sestavine, ki zrastejo v zemlji v Sloveniji oziroma tam, kjer kuham v tistem trenutku. Pretežno zelenjava, sadje, uporabljam tudi veliko mlečnih izdelkov v svoji kuhni. Praktično vse razen mesa, tako da gre za brezmesno kuhnjo. Kuharska knjižica Repit Fudzin ni običajna kuharska knjiga. Navduši s posebnim načinom podajanja receptov in unikatno vizualno podobo. Razmišljal sem cel čas o pobarvanki, o predstavitvi receptu skozi ilustracije. Vedno, ko pišem recepte, zraven tudi rišem in sem izdelal, da je to najboljša varianta za predstavi dejansko to, kar delam. Fanzin pa seveda. Prisoten sem v skate kulturi, v punk hardcore kulturi že dlje časa in se mi zdela to edina smiseljen način izdaje v obliki fanzina. Nekako želim izdati še več podobnih publikacij, tako da je to dejansko začetek mojega publiciranja na področju kuharije. Neklasični format kuharske knjige pa ni edina posebnost, ki spremlja Tiborjevo kuharijo. Kuhalnico je namreč že od samega začetka sukal na zelo raznolikih prizoriščih. Ja, v bistvu preden sem se začel s kuhanjem baviti kot poslom, to, kar delam zdaj, se pravi cateringe, otroške kuharske delavnice, stvari, ki jih ponujem znotraj svojega podjetja, sem kuhal veliko zastojen. Jaz sem dejansko pršel, ne vem, na cesto, na otvoritev kakje ulične razstave ali pa kako galerijo in sem začel tam kuhati in pripravil hrano za, ne vem, kakih 30 ljudi. In pol je to preraslo v to, da so me začeli ljudje vabiti na okrog. Veliko imam tudi poznanstva v teh krogih, tako da je to nekako še samo po sebi se nadaljevalo. Ljubezen do pripravljanja okusnih in zdravih obrokov razveseljuje tudi najmlajše. Kuharske delavnice so prišle zelo spontano. Nekako doma smo začeli kuhati, glede na to, da imam dva otroka, nekaj časa zelo intenzivno. Zdaj se mi zdi, ko sta to že malo prerasla. Se mi zdi pa, da mlajši otroci imajo pa zelo veliko veselje do tega peckanja, sploh takrat, ko je treba si umazati roke, pa šarati po kuhni, pa tudi sekljanje. Ne. Vem, da kad delamo kuhinske delavnice, da je to tako, da oni bi kar sekljali, pa bi skuhali za 50 ljudi, bi narezali. Ne. Sem
pač treba se ustaviti v enem trenutku. In pol so te delavnice stekle same po sebi. Recepti, ki so zbrani v Repeat Foodzinu, so posledica dolgoletnih popotovanj in kuharskih raziskovanj. O potovanjih in spoznavanju različnih jedi po svetu so se tudi ideje pol sproti porajale z vsako posamezno jed. Tudi v tej moji kuharski knjigici so stvari, so recepti praktično jedi z celega sveta. Ne. To so znane jedi, ki jim dam jaz pač nek svoj twist in mal prilagodim recept, tudi kar se začim tiče in nekako pol te recepte spišem, narišem in jih objavim. In katera je tista jed, ki je trenutno Tiborjeva najljubša? V tem trenutku najverjetneje ta zadnja, ki je na blogu, in sicer pražen riž z ananasom. Nekako je tako, da vedno zadnja jed, ki sem jo skuhal, zadnji recept, ki sem ga naredil, je trenutno moja najljubša jed. Jem pa rad vse, kar skuham jaz in kar mi tudi drugi pripravijo. Sem zelo hvaležen jedec. Namige za zdrave obroke lahko najdete tudi na Repeat blogu. Ko sem štartil blog, sem zelo redno objavljal. Najverjetneje vsi, ki štartajo blog, na začetku objavljajo redno in tako naprej. Zdaj pa nekako, kolikor mi čas dopušča. Glede na to, da tudi malo več kuham okrog in nimam več toliko časa zapisati. Recimo, prej sem to počel enkrat na teden, zdaj je to včasih tudi enkrat na mesec. Delam pa druge stvari, se pravi, recepte objavljam praktično zelo, zelo intenzivno in zelo redno, tekste pa malo bolj poredko. Repeat Catering pa lahko spoznate še na druge načine. Ja, meni se zdi, da če želijo ljudje doživeti ta moj catering, je najboljše, da si pogledajo moj Instagram profil Repeat & Skate, ker te fotke nekako predstavijo to, mislim, to drugačnost ali pa zakaj je ta catering malo drugačen. Mislim, da skozi fotografijo je to lepo videti. Druga opcija je pa, da ko me zasledijo, da se pojavljam na kakem dogodku, da pač se ustavijo, pridejo tja in spoznajo mojo kuhnjo. Tibor Rep je po izobrazbi sicer novinar. Sedaj ga je popolnoma prevzela kuharija, vseeno pa nas je zanimalo, če je med poklicoma tudi kakšna podobnost. Mislim, novinarsko delo mi je bilo tudi všeč. Predvsem mi je všeč pri obeh dveh poklicih ta intenzivnost. Kako je v novinarstvu, se stalno hiti in se treba ujeti določene dogodke, ujeti določene ljudi. Je tudi v kuhnji, ne? Eno konstantno hitenje, da se ti kaj ne zažge, da se stevine te prave nabaviš, da prideš na lokacijo. Tako da nekako sta si zelo podobni ti dve dejavnosti, kakor to zveni tako malo čudno, ampak ja, to je najbrž to. Ta adrenalin, ki je pri obeh zadevah zraven. Sedaj pa vas gotovo že pošteno zanima, katera jed nastaja iz živobarvnih sestavin, ki jih spremljate na zaslonu. Ta bom pripravil eno zelo preprosto stir-fry jed. Noter smo dali koromač, nasekljan ingver, nekaj začimb in por. Pol bomo dali not že skuhano rdečo lečo. Malo zalili, mičkono potršilja posuli čez. To bo ena jed, zraven bo pa še taka zimska solata z jabolkom in rdečim zeljem in enim takim zanimivim dresingom z takimi skrivnimi sestavinami. Preden smo poskusili slastno kosilo, smo si še pobližje ogledali Repeat Foodzin. Foodzin ima 36 brezmesnih receptov, nekaj veganskih, nekaj vegetarijanskih. Je pa vsak veganski lahrata, vegetarijanski in obratno. Zastavil sem ga tako, glede na to, da sem skater po skatersko, tako da imaš kvalifikacije, to neke uvodne jedi, finale so kot glavne, tekoče je v bistvu juhce in čorbice in afterje so neke take hitre jedi, ki jih lahko v katerikoli uri skuhaš. Vse risbe not so avtorsko delo, se pravi, vse sem narisal sam, je pa tako, da
te recepte sem najprej si jih skiciram zelo na grobo, pol jih na lepo naredim, ti so objavljeni tudi na spletni strani. Za knjigo pa je moja dizajnerka Andreja iz Buč v Postojni to lepo spedenala, jaz sem vse te tekste pretipkal in smo naredili tako malo drugačno obliko za knjigico. Je pa vse sort not, od sladic, hitrih slanih, malo bolj zakompliciranih slanih. Ni pa ne vem, kake znanosti tle noter. Ne. Jaz predvsem promoviram to, da morajo ljudje iti nazaj v kuhno, čim več kuhati doma, iskati prave surovine. V Postojni je kmetijstvo dovolj razvito, da lahko najdeš, tudi če sam nimaš vrta, če sam ne prideluješ tega, da ne govorim o mleku, od kravic, koz, ovčk, vse, kar se tle pase po naših travnikih, tako da to je to, pejte v kuhnjo in dejte si kaj skuhati. Ali ste knjigice ali pa iz kake druge. Repeat Fuzin bo sedaj na voljo v slovenski in angleški verziji v galeriji Tic. V sredo, 23. januarja ob 17. pa bo tam potekala tudi predstavitev kuharske knjige. Za dober tek pa nam je Tibor Rep razložil še besedno igro, ki se skriva za imenom Repeat. Ime Repeat se pojavlja nekje v sredi noči. Ne vem, ta hrana se je zvezala z mojim priimkom in sem pol tu premlevil in postavljal te črke in velike tiskane male. In nekako je bilo logično, no. Moj priimek, jesti od spodaj in ponavljaš, vsak dan moraš jesti zajtrk, malco, kosilo, malco, večerjo, nočno malco. In še tretji pomen je pa tudi, če ti pri meni fino za jest, pa tudi ponavljaš, tudi priješ nazaj, še k meni kaj pojesti.